Zdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes bomo govorili o D-vitaminu. V nadaljevanju vam bom predstavila nov izdelek od podjetja Neolife, veganski, vegan D-vitamin. Čakajte, jaz upam, da se vidi, lejte takole. V glavnem, tale vitaminček, čisto sem navdušena, zdaj jaz to tudi sama uporabljam. Zdaj vam pa razložim. Dejstvo je, da D-vitamin nujno potrebujemo. V knjigi, ko ima življenje žur, na strani 126 sem pisala o pomembnosti D-vitamina v povezavi s tihimi vneti na celični bazi. In naslov tukaj, ko sem začela pisati, kaj pa če smo kodirani na zimsko spanje. Leta nazaj, se spomnim, smo šli na Triglav in potem smo hodili okrog tam dolo pri Sedmerih jezerih. In ker je bilo napovedano slabo vreme, mi smo pa imeli lepo vreme, smo dejansko opazovali svizce na parih mestih, kako se hranijo. Bila je že pozna jesen za razmere gor na Triglavu, proti koncu avgusta je bilo. In te svizci so se hranili in seveda so bili taki prijetno debeli. Tudi medved, recimo, dobi nek ukaz, da se mora konec poletja začeti hraniti, da si naredi zalogo, da pač je potem sledi zimsko spanje in da preživi zimo. In zdaj pomislite, kar je zanimivo. Pri medvedih drastično pade vrednost vitamina D, ko se začne krajša dan. In takrat dobi informacijo, začni se hraniti. In mogoče ste kje slišali za kakšen primer, da medved, ki načeloma je rastlino jedi, napade tudi drobnico, recimo ovce. No in če se vam to dogaja, da želite požreti vse, kaj pa če vam manjka D-vitamina? Ker dejstvo je, da znaki pomankanja D-vitamina niso samo povezani s tem, da imate bolj pogoste vneto sluznico, da imate težave z želodcem in želočno sluznico, vnetja tudi črevesne sluznice ali pa obnosne sluznice, znaki pomankanja D-vitamina so nezmožnost hujšanja in predvsem pridobivanje teže, brez da nič posebenega ne jeste več, samo redite se. No, druga stvar je, spontani splavi, znaki pomankanja D-vitamina, zdaj berem iz knjige, ko ima življenje žur, težave s kožo, akne, potem pljučnice, sem rekla spontani splavi, težave pri moških z izločanjem testosterona in seveda povezano s potenco, z erekcijo in s plodnostjo, potem slabši vid in voh. A ni zanimivo, da recimo zdaj pri koronavirusu je dejansko prvi znak slabši voh in okus dejansko. In dejansko D-vitamin je pa direktno s tem povezan. Premalo solzne tekočine, suhe oči, rdeče oči, nočna slepota, suha, srbeča koža. Potem pa težave glede motne pozornosti pri otrocih so povezane s pomankanjem D-vitamina, pri odraslih z depresijo, pojav avtoimunih obolenj in zdaj, če gledamo avtoimuna obolenja, so vsa tista, ki si jih ne morete nalesti. Pomen. Če vas bolijo sklepi, tega se sosed ne more nalesti. Je to tako. Če vi imate težave z očmi, solzno tekočino, tega se nihče ne more nalesti. Če vi zbolite za rakom, se tega nihče ne more nalesti. V bistvu vsa avtoimuna obolenja so povezana s pomankanjem D-vitamina in recimo tukaj mi zdaj ven stopil pojav metaboličnega sindroma, sindrom X, pa pomeni, da ste kronično utrujeni, depresivni, brez energije, sesuti, se ne naspite, nespečnost in to je pač sindrom X. In osnovni je pomankanje D-vitamina tukaj. Res pa je, da pol naprej, mi moramo razumeti, da D-vitamin se veže, da pride do dobre vezave, potrebujemo vitamine K, vitamini K so pa v temno listnati zelenjavi. In zato je tako pomembno, da uporabljate čim več zelja, čim več ohrovta, da mogoče zjutraj začnete dan z sokom iz zelene, ali pa mogoče, da si date v jutranji smuti peteršilj, ampak lahko tako kar pest peteršilja, date sol zaradi vezave,
date kakšne oreščke, zmleta lenena semena, jogurt in je to odličen začetek dneva. Potem naprej za vezavo D vitamina potrebujemo kalcij in magnezij. Te dva se nahajata v mlečnih izdelkih in v oreščkih. Se pravi, zdaj, če gremo spet na ta jutranji smuti, če date jogurt, dobite kalcij, če date namočene mandle, dobite še magnezij ali pa če date lanena semena zraven. Potem, pomemben je A vitamin, ker je pa tudi A vitamin topen v maščobi. A vitamin ga pa dobite v bistvu rdeči zelenjavi, kot je paprika, ta trenutek ne več v papriki. In če imate res hude težave z vnetjem sluznice, mogoče bi bilo pametno vzeti karotenoid kompleks oziroma vzeti Provitality Plus, zato ker tukaj noter, lejte, je kapsula karotenoida, ki vpliva na to, da se začnejo obnavljati sluznice. Potem naprej. Pomembna zavezavo D vitamina sta cink in bakar in kdor ima pomankanje bakra, se mu naenkrat pojavijo sive lase, kdor ima pa pomankanje cinka, ima pa tako težave od hormonov do težave z imunskim sistemom, z vnetjem, z alergijami. Potem pa naprej, vitamini B so pomembni za vezavo D vitamina in predvsem B12, ki ga dobite sicer v jajcih, tako da v glavnem vitamin B12 ga pa pogosto manjka ljudem, ki so vegani ali vegetarijanci, tako da v tem primeru spet vam priporočam prehransko dopolnilo, spet smo tukaj pri Provitality Plus. Zdaj pa še ena zadeva, ki je pomembna pri avtoimunih obolenjih in pri zmanjšanju vnetja na celični bazi. Kot sem rekla, D vitamin je vitamin, ki je topen v maščobi, kakorkoli. Vitamin D se veže v maščobi in je pametno, da dodajate zraven omega-3. Omega-3 spet ni vsaka omega-3 dobra, poglejte deklaracijo in na deklaraciji more pisati, da ima vse tri različne maščobne kisline omega-3 in predvsem ne kupovati ALA maščobno kislino omega-3, zato ker to že dobite tako s hrano v bučnem olju, olivnem olju, lanenih semenih, vseh oreščkih in ne rabite še kot prehransko dopolnilo. Rabite pa druge oblike omega-3, kot je EPA, DPA, DHA. To so pa druge oblike omega-3 maščobne kisline, ki zavirajo vnetja na celični bazi. Zdaj pa pojmo mečka naprej. Vnetja na celični bazi, ko ste hranilno podhranjeni, se izražajo kot, to se izraža snov ali pa izloča snov homocistein. V glavnem rada vam bi pokazala, kaj je homocistein. Če si vi predstavljate, da zakurimo vlažne veje, zdajle po zimi, gremo v gozd in naberemo kurjavo, zakurimo, lejte, vsak bo rekel, pa to se ne da, je prevlažno, kaj se zgodi, mi sicer zakurimo, zdaj to, kar zraven delam, želim vam pokazati, kako se pač kadi. A vidite dim, a ne, sicer je to sveti les, ampak dim, ta dim na celični bazi, ki se pojavlja zaradi pomankanja hranilnih snovi, dejansko temu se reče prosti radikal. In to od znotraj nas zastruplja in temu dimu se reče homocistein. Homocistein ga dejansko pa lahko zajezimo s tem, da imamo zadostno količino omega-3, vitamina D, zadostno količino tudi silicija. Silicij dobite v lekarni kot silicijev gel, dobijo se pa tudi kapljice iz silicija. Silicija s hrano skoraj ne morete dobiti zadostno količino in lejte tisti, ki imate ves čas vnetja na celični bazi, res vam priporočam te tri stvari. Se pravi, če ponovim, D vitamin, priporočam vam omega-3 in silicij. To so ključne zadeve. Zdaj pa še ena zadeva. Če si predstavljamo rožo, ki jo posadimo. Poglejte, da rožica lahko zraste, rabimo hranilno bogato prst, se pravi, tukaj so vitamini in minerali in vse ostalo. Potrebuje seveda vodo in potrebuje sonce. Mi lahko rožo posadimo v najboljšo prst, jo redno zalivamo, ampak brez sončne svetlobe ne bo rasla. In to zelo točno po zimi vidimo, da, lahko posadimo nekaj, ampak če ni sonca, kaj ti pomaga posaditi? No in zdaj vam bi pa rada predstavila tole. Se pravi, ta izdelek,
kaj je to prehransko dopolnilo Vegan D. Notri sta vitamin D2 in D3. Narejeno je to iz naravnih virov, se pravi je jelenov lišaj notar, notri so gobe in kvas. Poleg tega, lejte, kar zanimivo je, gobe vsebujejo tudi krom, vsebujejo tudi B vitamine, tudi kvas vsebuje B vitamine. No in zdaj, ko smo imeli predstavitev, ena od teh naših znanstvenic je govorila o tem, je rekla, ali je bilo to odnegdaj v naši prehrani, vedno se pri podjetju New Life zagovarja to, kar je bilo nekdaj v naši prehrani. In dejstvo je, da se recimo iz jelenovega lišaja so recepti, da so to v skandinavskih državah, dajejo to v kruh. Kvas vsi vemo, da je užiten, gobe so užitne. Se pravi, je to naraven vir D-vitamina, oblika je pa D2 in D3 in to sta dve obliki, ki jih telo zna vsrkati. No, lejte, zdaj sem veliko stvari povedala. A, še to. Notar je 120 tabletk, takele mečkane tabletke so. Lejte, takole zgledajo, mogoče, ne vem, če vidite. V glavnem 120 mečkanih tabletk, na dan vzamete 2 do 3. Z dvema tabletkama na dan dobite 800 mednarodnih enot D-vitamina in če čutite, da imate vnetja, vzemite 3 tabletke na dan oziroma če imate še večja vnetja, lahko vzamete tudi na 3 ure po 3. Zdaj takrat, če vidite, da vam je totalno sesul imunski sistem in zraven ne pozabite vzeti še omega-3 in ja, takrat, če že korono zdravite, v tem primeru vam priporočam, vzemite tudi česnove tablete, garlic, allium kompleks, lahko prav tako dobite na moji spletni strani, ker pojmo zdaj naprej na COVID. Iz izkušenj vam povem, da dejansko je najmočnejša obrambna moč proti COVID-u prav to, da se dvigne imunski sistem. C-vitamin, omega-3 in česen so nekako ena taka kombinacija, ki delujejo na to, da se začne obnavljati sluznica. Jaz vam bi vsekakor priporočila zraven, vzemite še tale veganski D-vitamin. Lahko si pa vzamete tudi kalcij, magnezij in D3 vitamin. Zdaj pa še ena stvar. Za vse tiste, ki imate že kalmar, pa si rečete, jaz ga imam že tukaj noter. Lejte, v Kalmagu je tako nizka vrednost D-vitamina, da tudi jaz kupujem ali pa sem kupovala še dodatke D-vitamina. Tako da zdaj ga ne bom več kupovala drugi, ker ga imam sama. Tako da zdaj kako bom jaz sama to uporabljala? Na dan 3 kapsule oziroma tabletke kalcij, magnezija plus D3 in še tega 3 tabletke. Zato, ker jaz zase vidim, da glede na to, da lansko leto praktično nisem bila na dopustu zaradi korone, da sem podhranjena z D-vitaminom. In točno vem, da D-vitamin je zame tisti ključni vitamin, da mene nahrani od znotraj. Jaz čez poletje kar žarim. In pa kaj zima, sem si že večkrat rekla, bi se preselila nekam v tople kraje, ker enostavno tole zame mal premal sonca. In dejstvo je, da D-vitamin se ne vsrkava v našem telo, od aprila, mislim, od konec septembra do aprila. Dejansko ni D-vitamina, tudi če hodimo po soncu, ne dobimo zadostne količine D-vitamina. Še ena stvar, kako zelo je pomemben D-vitamin v našem telesu. Dejansko receptorje, to so tako kot vtičnice, kamor se veže D-vitamin, ga ima naše telo praktično na vsaki celici. Celo celice, oči, mrežnice vsebujejo receptorje, da se gor veže D-vitamin. In lejte, če smo podhranjeni, kaj se veže gor, ja, D-vitamin se ne more vezati gor. In potem telo začne sporočati z vnetji, slabim počutjem, zrejenjem, nezmožnost hujšanja, zabuhlost, avtoimune obolenja in predvsem D3 vitamin je direktno povezan z nadledvično žlezo, in nadledvična žleza je pa povezana s stresom in s tem, kako se mi spopadamo s stresom oziroma ga nadzorujemo. Pomankanje D-vitamina vodi v depresijo. In vemo, da zaradi situacije, v kateri smo se znašli, ne nazadnje vsi, marsikomu ta nov način življenja predstavlja velik stres. Lejte, če ne boste nahranili svoje celice, lejte, enkrat je en moder gospod rekel, kdor ne gre s časom, s časoma gre.
In to so dejstva. In takrat, ko smo podhranjeni, dobijo glivice in bakterije ukaz dobesedno, ta je za odpis. Ne umremo naenkrat, ampak lepo počas in nihče izmed nas si ne želi tega, da umiramo na obroke. Tako da, poskrbite za sebe. Vkolikor vam lahko pomagam, z veseljem, a še to. Na vsa naročila D-vitamina je 10% popust. Tudi če ste nova stranka, 10% popust. In zdaj v januarju dodajam zraven še kristalček. Tisti, ki naročate na spletni strani srečnoživljenje.si, je koda za popust, upišete noter popust. To je koda. Tako da vedno lahko dobite 10% popust. Z veseljem vam pomagam na vaši poti. Napišite mi zraven mail, recimo kot opomba, poslušal sem video, daj mi popust, z veseljem vam ga dam. Lejte, kar je to minimalno, kar vam lahko pripognem vejco, da lažje pridete do teh izdelkov, kar ja nam rekla, no ta je poceni, 15 evrov, medtem ko recimo Pro Vitality Plus pride, ja, kar če 40 evrov, veste, in potem družinski proračun ga enostavno ne moš raztegniti. Tako da, to je za danes. Upam, da ste dobili kakšno pametno informacijo, predvsem pa čakamo ta april, da gremo spet na sonce in lovimo D-vitamin iz sonca. Tako da, držite se, imejte se lepo in predvsem delajte vse to, kar veča vašo radost in boste videli, to je tudi en delček, kar pripomore k temu, da se počutimo boljše. Tako da, lep dan!